Slaviša Goranović, slovenska reprezentanca je dosegla izjemen uspeh, uvrstitev na evropsko prvenstvo. Občutki? Ja, občutki so krasni, ne, se pravim, ne so vlagali v ta projekt kar nekaj časa, kar nekaj energije. Mislim, da rezultati prišli v pravem času. Treba je tukaj priznati, da to veljalo tudi to, da v bistvu v tej članski reprezentanci je bilo tudi ne 4-5 mladih igralcev nekako, ki so bili del tega. In seveda, to je sigurno spodbuda novica za prihodnjo generacijo, ki bo lahko to nosilo še na 70 let. Kaj vse se je dogajalo v Parizu? Ne moram misliti, da smo tekmo začeli, se pravi turnir, da smo začeli dosti težko, no prvi polčas smo zgubili pred Francozom 2-0, ne, nekako smo se živeli vodno tekmo že nekako tisto gol razliko, vendar nam ni uspel, tako da, ampak smo drug polčas rastali in iz tekmo v tekmo smo rastali. Mislim tudi, da tekma z Rusijo je bila na zelo visokem nivoju, ker smo enostavno z veliko nesreče tekmo zgubili, če bi bila mogoče tista športna sreča na naši strani, bi si budo tudi tisto tekmo mogoče odigral vsaj neodločeno, če niš drugo. Tretja tekma je bila pa razred zase. Verjetno vam ni žal, da ste se dali prepričati selektor Andreju Dobovičniku in odšli v Pariz? Pa sigurno, da ne, ne, se pravim, to je bil spet kompromisov, ne, se pravi, je treba znati se v življenju kdaj prilagajati, ne, in je tudi treba v življenju kdaj kaj uložiti noter, ne, ker enostavno se mi zdi, da pač kolikor daš noter, da ta stvar lahko se pol tudi s časoma povrne in to je bil v mojem primeru živ dokaz, da pač zadnjih 5-6 let sem bil nekako delen med tem frizerstvom pa med futsalom, pa mi je nekako uspel tudi futsal področju visoke cilje doseči. Kaj bo Slovenija dosegla na evropskem prvenstvu? Budi ja, pečen, dobro ceno. Mislim, da kar nekaj časa, da takrat si samo lahko želimo zdravja, sreče, da nekako zdržimo čim bolj pripravljeni, čim manj poškodni. Sigurno sem pa po odmevih ekipe Rusije, pa ne vem, Francozov, ki so nekako fascinirani nad našo igro, nad našim pristopom, homogenostjo, tako da mislim, da se ni treba skrbeti za predstave slovenske reprezentance na tem evropskem prvenstvu in mislim, da se bomo lahko s pravimi pripravami, s pravim pristopom, z pravimi navijači, da lahko omenim, da smo imeli tudi v Franciji 4 navijače iz Litije, da so bili brata Vrhovec in sino od Toneta in mislim, da so bili ključni ljudje na tem tekmovanju, govorim za Francijo in upam, da bodo te ljudje tudi v prihodnje, tudi v Budimpešti pač z nami in da mogoče še več ljudi.